Hkrati se pa zelo navezuje na, recimo, se mi zdi, na umetnostno zgodovino, na klasično slikarstvo, zelo vezano na zanimivo, klasično fotografijo, na to, kako se umetnost reprezentira, kako se pokaže, kako razumemo. Sam se mi zdi, da pač ne slikarstvo, kot slikarstvo, pač seveda eno je vizualno, eno je pa zelo vsebina, ki je absolutno popolnoma spremenila način, kako gledamo. Torej, likovne podobe so podobe, niso enake več, kot so bile. Kaj je medij? Medij, umetniškega dela, veliko stvari po mojem, no? Vsekakor ni olje. Ga je mogoče institucionalizirati, ga je mogoče ohraniti. Težko po moje, ravno se to je zanimivo, se mi zdi, ker je živo. Hvala.